Tom smo mu laži mjenga posebnog gosta, mojega sudjelovca, poznate ga kod Instagram čudaka i dame i gospodje, to je Robert Roškar! Kaj je Roškar, nis plaću interneta? E, kaj to špika? A me, čak, a me vi slište? Ja, telefon de van iz žepa. Nov telefon mam, stari, nov telefon mam. Kako će plaće nižo? Bravo, stari, bravo, bravo, svaka čast, res. Ne, iskreno, to sam vam malo slabo svetloba. Ne, či su v redu je, sve te dobro vidimo. Ej, suhe dobar, usnice, ja? Stari suhe usnice, vam takrat, ko sem mačkast, mačka sem že od sobote. Rehabilitacijski čas, stari, se mi je podaljšal, zdaj odkar sem v zgodnjih 30-ih iz... Ja. Enega do podneva, ko sem se včasih naspal, do zdaj rajim stari, ful rajim zate, da prijem k sebi. Jaz imam enih par vprašanj pripravljenih zate, če lahko. Kdo je najbolj nemarna oseba, ki jo poznaš? Moja mati. Ona je tako nemarna, eh. Ona je tako nemarna. Jaz sem slišal o njej, da svojega otroka ni redno kopala. Najprej sta se ata pa mama kopala, pa sta še mene. Ja, v isti vodi, ne? V isti vodi, to je bilo vedno pravilo. Stari, veš, kaki mikrobojler smo imeli takrat? To topla voda je pri nas je bila, ampak je bila mlačna, je bila največ, kaj je bila mlačna. Ampak mlačna je bila na veliko noča za Božič. Ja. Kateri znani Slovenci je zate čista desetka? Vid Valič. Vid Valič ti je čista desetka. Športna postava, dobra frizura. Jaz se recimo moram kar fajn nastaviti, da na sliki dobro zgledam. Pa ti se sam nastavaš za sliko, ali so še kakšne take priložnosti? Ne, tudi za video. Tudi za video. Kaj je najbolj bedna stvar, ki jo ti res obvladaš, jaz pa je ne bi recimo nikoli sploh naredil? Ej, a veš kaj, mislim, da ti ne bi nikoli delal, pa jaz se res dobro naredim. Potico pečem, stari. Resno. Jaz pečem, stari, boljšo potico kot tvoja babica. Verjamem, moja dela burek, moja potica še nikoli ni naredila. Katero ime bi si izbral, če bi si ga lahko izbral še enkrat sam in zakaj? Jaz bi bil Vlado. Ja? Vlado je bil moj stric. In on je vedno, mislim, on je večino svojega lajfa spal zunaj na dvorišču, ker mu baba ni spustila bajto. Dosti okol hodil. Vlado je car, on je moj vzor. Ej, zdaj sem pri dilema, kaj prav? Ali bi raje izgubil sposobnost govorjenja ali sposobnost branja? Absolutno sposobnost govorjenja, ker meni paše mir. Jaz sem rad, da je tiho. Ja, tudi mi, ki te poznamo, vemo. Ej, a bi raje imel ključ do ljubljene osebe ali bi raje imel ključ, ki odpre vsa vrata? Je valjda, da vsa vrata, stari. Kjera vrata bi šel najprej odpreti? Od par ljudi, pa ja? Od kake banke ali pa od cene poslovalnice loterije, ker stari rajem cash. Zmanjšali so mi plačo, stari. Zmanjšali so mi plačo, obroka za kredit, pa ne? To še kaj nisi? Ne, ješ kaj. Nam šterim zjutraj niso nič. Nož ga niso zmanjšali? Ne, on nas je pohvalil, je rekel, dobro delate, je rekel še tako naprej in to je zahvala v kriznih časih, da boste dobro delali še naprej. Ful lepo, stari, da se ti je to zgodilo res. To je približno tako resnična zgodba, kot to, da sem jaz soboto, ko sem šel ven eno ful dobro bebo, spoznal stari, Lea je ime in potem, ker je gledilo, nisem tako pisal, stari, mi je začela teži, ženske mi skozi težijo, stari. A res? Ali bi ti raje kontroliral Miho Deželaka s svojimi mislimi, ali bi raje s svojimi mislimi kontroliral našega šefa, revnega milijonarja? Stari, kako to misliš, da je? Valjda da našega milijonarja, ne, logično. Njega bi raje kontroliral? Seveda. A ne, jaz bi si po sestanek z revnim milijonarjem čist po svoje držil, stari. Veš, ko bi bilo to zabavno? Po bi pa on tako, tako bi ga posedil, ej. Res bi ga posedil. A bi ga nad nas poslal, ne da bi ga? Po bi mu pa enkrat rekel, pizdi.
Dobro, peva naprej. A bi raje do konca življenja vsak dan 100 evrov, ali bi rajš milijon evrov, pa takoj zdaj? Takoj milijon evrov hočem zdaj, stari. Ej, jaz ne bi tega kredita odplačeval, jaz hočem te pufe moje porihtati, to ni normalno, ej. Po, pa kaj bo bo, stari? Briga me. Kaj ti ima avto zgazi 8. oktobra? Kaj bo šlo po vas tisti 100 evrov vsak mesec, ko me ne? Ne, zdaj hočem cash. Dajte mi cash. Če bi pristal v zaporu, ali bi raje presedil 30 let v celici, ali bi raje preživel vročo noč z vsakim jetnikom in pol bil izpuščen? Na dobu jih je bilo točno leto dni nazaj 111. Najbrž bi sprejel zapornike, no. A si srečen zdaj? Ja ne vem, moram Bavčarja vprašati, če bi bil on. Pozabil na Bavčarja. Ker on pozabil. A on je ja. Tam? On je tam? Ja, ja, ja. In mislim, da bi tisto noč tudi ti pil medvedjo kri. Na Bavčarja sem pozabil. Dame in gospodje, to je bil Robert Roškar. Laži mi in v dilemah. Pej, delaj potico, filej, karkoli že delaš. Čau. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.